Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 17. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Gregorja Čušina, ki ga je širna Slovenija spoznala kot igralca, enega redkih, ki si je drznil na oder postaviti tudi kakšno svetopisemsko temo. Njegova poklicna pot je že ves čas neuhojena. Tako je iz velike ljubezni do odra, ki jo je gojil že od otroštva, kljub oviram najprej postal igralec, se zaposlil v mestnem gledališču Ljubljanskem. Na to pa je, ko mu je šla že nekaj let na živce celo publika, ki mu je ploskala, ta poklic kljub dobri plači in kljub veliki družini, ki jo je moral preživljati, tudi opustil. Vse, česar se loti, resnično dela z gorečnostjo in z visoko zahtevnostjo do sebe. Veliko dela z jezikom, bodi si na odru, za kamero, v pisani besedi. Zaradi jezika mu je bilo že marsikaj omogočeno, prihranjeno, marsikdaj pa je zaradi njega tudi kaj pretrpel. V podcastu smo se tako med drugim pogovarjali o tem, zakaj kljub temu, da je zaveden kristjan meni, da je duhovnikov morda celo malo preveč. Zakaj je Boris Kobal za njegovo prepoznavnost naredil več kot marsikateri škof? Pa tudi o tem, kako ve, da ga je njegov pokojni oče spremljal, čeprav ga ni prišel v teater praktično nikoli gledati. Gregor je vsekakor navdih za vse tiste, ki premalokrat sprejmemo odločitve, v katerih bi še bolje izrazili svoje darove. Za vse tiste, ki morda ostajate v sistemu, čeprav čutite, da niste več srcem zraven. No, tudi on je potreboval nekaj let, da ga je zapustil. Zato le pogumno. Pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Gregor, dobrodošel v podcastu. Živjo, končno, pozdravljene. Ja, mi dva sva se spoznala tam pred ene 10-13 leti, bolj pobliže, ko sva bila oba člana Škofijskega pastoralnega sveta, to je en tak organ, ti si bil predstavnik Gorenjskega arhidiakonata, jaz pa Ljubljanskega in jaz sem takrat prvič zvedel, kaj je arhidiakonat. Ampak na konc tistega petletnega mandata, ki se je iztekl zelo neslavno, si bil ti kar mal besni prerok. Kaj ti takrat v resnici najbolj zmotil? To je zanimiva in dolga zgodba. Moram najprej povedati, da nikoli v življenju do tega dneva nisem bil član Župnijskega pastoralnega sveta in da sem v to zgodbo s Škofijskim pastoralnim svetom padel zgolj zato, ker se je nekomu ob posvetitvi gospoda Stresa zdelo zanimivo, duhovito povabiti mene, da bi gospoda Stresa povabil. Verjetno zato, ker so pričakovali, da bom siknil kakšno čez prejšnjega gospoda ali pa predprejšnjega gospoda Ljubljanskega. Ne vem, upozoril sem jih, da pa če mene vabijo, da vejo, kaj ne pričakujejo. Moral sem tekst, ki sem ga takrat povedal, poslal tudi v preverbo, prišel je skozi, jaz sem to povedal. Ta tekst je odzvanjal ne samo v krščanskih krogih, tudi v nekrščanskih krogih. In mislim, da je gospod Stres takrat premogel toliko duhovitosti, da je rekel, pa dajte še Čušina poklicati v Škofijski pastoralni svet. In ko sem bil poklican, sem rekel, da pač nisem človek za sestanke, jaz sem človek akcije, dela, da ne maram teorije in pogovorov, da rad delam, zagotovil so mi, da bom lahko delal. In ko sem na drugem sestanku gotovil, da iz tega ne bo nič, se je začela ta, kot ti rečeš, jonovska pot. Ne? Mislim, da sem se že na drugem sestanku blago spr, oziroma pozdignu glas in v tem smislu smo nadaljevali tistih nekaj sestankov. Ker me je, sprašuješ me, kaj me je razbesnelo, predvsem to, da so me mnogi preostali člani, posvečeni člani pastoralnega sveta, po sestankih zmeri trepljali po rami pa govorili, dobro si govoril, dobro si govoril, medtem ko so na sestankih močali. Ta odnos, ta razmerje moči, ko bi temu rekel, ta neka nemoč, ki sem jo čutil, med drugim sem tudi slišal, da gospod Čušin z vašimi besedami si nimamo kaj pomagati, ne? Sem rekel, zakaj sem bo potem tukaj in potem sem tudi priznam meh hodil na te sestanke in bil zelo vesel, da se je, kot si te rekel, neslavno, sicer se je nekaj neslavno končalo, zame se je končalo predčasno in tega sem bil vesel, ker dejansko nisem človek za hoditi na sestanke, oziroma rad se pogovarjam, rad načrtujem, ampak rad potem tudi iz tega, kaj izpelem in naredim. Če ugotovim, da stajamo samo pri besedah, se mi zdi škoda časa. In se mi zdi, da smo v tistem obdobju ostajali zelo, zelo pri besedah.
pa nažalost moram reči, da imam občutek, čeprav ne spremljam več tega dogajanja, da se stvari so kaj dosti spremenile od takrat. Si pa kar, tudi sicer, ne, na več mestih zelo zahteven do duhovnikov, ne, omenjaš, da je tvoj sin rekel, da je župnik pomembnejši od očeta, tiste je kar ranil. Ja, bi se to... Jaz seveda tudi pogojeno s tem, da sem si, med drugim, ko sem razmišljal o svoji bodočnosti, resno razmišljal o tem, da bi bil duhovnik. In še danes bi bil, ampak vidim, imam več teh organizacijskih sposobnosti, kot teh duhovnih. Ne. Z veseljem bi prevzel neko župnijo in jo vodil. Govorim kot organizacijo, kot župnijo, se pravi župnijsko življenje, dejavnosti, absolutno. Ta duhovni del, kar seveda duhovnik v svojem bistvu je, ne, se pravi pastorala, podeljevanje zakramentov, spovedi in tako naprej, to je pa mislim nekaj, kar me presega in hvala Bogu, da se tega zaveda. Mislim, da se mnogi fanti, ki se za to odločijo, tega ne zavedajo, da to presega njihove sposobnosti in zato imamo stanje, kakšno imamo. In se znači, ne bojim tega, ko pravi v zmeri manje fantov, ki so v lemenatu, še preveč jih je, se mi zdi, še preveč, ker je bolj, da jih je manj, pa tisti dobri, kot pa preveč, pa že preveč govorim, bo to že kdo spet narobe razumel. Hočem se doreči, da je ta zahtevnost za duhovnikov pogojena s tem, da sem tudi sam želel biti duhovnik in se odločil, da ne bom, ker sem gotov, da me to presega. In zdaj od tistih, ki to so, zahtevam določen nivo. V meni so tudi mojega sina, ja, moj sin je na vprašanje, kdo je najpomembnejši človek na svetu, ne, za njega. Ko sem pričakoval seveda odgovor, da je to njegov oče, odgovoril, da je to duhovnik. In sem vprašal, zakaj? Je rekel, zato, ker nam govori o Bogu. In to je odgovor, ki je prišel od Boga, tako kot je rekel Kristus Petru, to ti ni razdelo meso, ampak Bog oče, ne, tako naprej. In jaz tudi mislim, da je to sin takrat mene podučil, zakaj sem tako zahteven duhovniku. In se pravi, če je za mojega otroka duhovnik pomembnejši od njegovega roditelja, in na to absolutno je, ker mu govori o Bogu, na drug način, kot mu jaz govorim o njem, potem zahtevam, da je ta duhovnik vsaj tako dober, če ne celo boljši, kot sem jaz. In če opazam, da se ne trudijo biti boljši, kot sem jaz, potem ogovarjam, potem sem zahteven. Hvala Bogu, poznam, res govorim, hvala Bogu, ogromno dobrih duhovnikov. Na žalost pa tudi ogromno, ogromnih ne tako dobrih duhovnikov. Ampak vse pa so tisto, recimo, če se bo obrnila k teatru, teatr je poln dobrih in slabih igralcev. In zakaj so dobri in slabi, je drugo vprašanje, ni samo stvar talenta, je stvar nekega odnosa do poklica, ki ga upravlja in tako naprej. Ampak absolutno sem zahteven do duhovnikov in mislim, da bi moral biti še bolj. Vzpostavil si hierarhijo, rekel si, da v svojem procesu poklicnega odločanja si se odločil, da ne boš, ker pa to presega. A sistem postavil duhovnika nad tudi ti v bistvu, da je to pa ena mal bolj težka pot, kot biti recimo družinski oče pa to? Lej, v tistem dobu sem sigurno razmišljal, da je teže biti duhovnik kot oče. Trudno sem v fazi, ko se mi zdi, da je biti oče neprimerno teže kot kakršen koli duhovnik. Ne? Ne, kar rekel si pa še zdaj, da si bolj zahteven do duhovnikov. Ja, seveda, ampak jaz sem pustil svoj osnovni poklic, zato ker sem ugotovil, da ga ne upravljam več dobro. Kako je pa to zgledal, ko si ugotovil, da tega igravskega poklica ne upravljaš več z nekim navdušenjem, žarom ali pa dobro? Kot mladi igralec, seveda, ko sem prišel z akademije, sem se, kot mi rečemo, metal na zobe za vsak projekt. Ne? Dal sem samega sebe na polno, tako kot pač igravc mora dati. Igravc, ki ne stoji na odru 100% ali pa 110%, nima tam kaj početi. Ne? Potem so pa prišle neke obdobje, neke vloge, neko tudi obdobje v teatru, bom rekel, nekim pač teatr vod, umetniški vodja, ki določa program in tako naprej. Kaj ne pa sem ugotovil, da te stvari, ki jih igramo, ne stojim več za njimi, da pač ne moram stati na odru in stati za temi besedami. Ni problem lepa ali pa grda vloga, dobra ali pa velika ali tako naprej, ampak enostaven, da stvari, ki jih sporočamo z odra, niso več to, za čem bi se jaz strinjal istovetu in to je kar trajal nekaj časa. Vloge, ampak cel produkt. Cel produkt, ja. Da je to moj problem, da je problem teatra in tako naprej, to je trajal do neke faze, ko sem ugotovil, da, in sem seveda šel na polovičen deloven čas, zato da sem skrajšal ta del, pa da sem bil več, tudi seveda družina se je pojavila, ne, tudi to je zahteva neko svoje življenje, ne. Mislim, igralec za čas, ki ga priživi na odru, žrtvuje ogromno svojega privatnega časa, družinskega časa. In zato, da to daš na tehtnico, zato, da se ti splača iti od doma, te more odar zadovoljiti. Mene ta odar ni več zadovoljil, oziroma je bilo škoda časa, preživeti ga na odru, sem nekaj, jaz bi bil lahko z družino. In ko je to trajal, bom rekel, nekaj sezon,
ko si poslabšal do te mere, da sem jaz stal na odru in mi je publika, ki je stala, mislim, ki je sedela v dvorani, mi ploskala, šla na živce, sem, kako mi lahko to, kar počnem, sploh všeč, to, kar jaz počnem, je bedarija, to, kar mi, ne, sem gotovo, da je skrajni čas, da grem. Da enostavno svojega poklica ne upravljam več s higienskim minimumom, ne? In sem spakiral kufre in šel. Ob tem sta veliko vlogo igrala dve smrti v teatru, dveh kolegov, Gašparja in Jerneja, sploh Jerneja, čeprav niso bila tako zelo skupaj in povezana, ampak ko sem bil na Jernejevem pogrebu, sem imel občutek, da mene polagajo v grob in tisti dan, tisti večer sem prišel domov in sem rekel ženi, sem rekel, jaz grem. In je rekla, govoriš to že 10 let, ampak prvič ti verjamem. Potem sva naredila še 9-dnevnico, bilo je ravno pred božičnem času, tako da se je 9-dnevnica zaključila na svetega Štefana. Jaz sem po teh 9 dneh odprl svetopismo, sem rekel, no, Bog zdaj pa poveja, ne grem ali ne grem. Pa sem dobil nek tak škofovski odgovor, malo tako, ne veš, ne teč, ne mač, ne. Sem, kaj zdaj to je, ne. In sem si zjutraj pri maši izprosil še znamenje, ki sem ga isti dan dobil, zvečer napisal odpoved in naslednji dan, 27. Zdaj ne, so to nedolžno toči, če je to Svet Janez, mislim, da je šel v teater, na hodniku srečal direktorico, ki jo zlepa ne srečaš, je rekla, ti greš pa k meni, sem rekel, ko pa veš, so se sedela za mizo, je rekla, pa ja ne bo šel, sem rekel, ja. Hočeš reči, enostavno se iz mojega obraza očitno že bral, kaj bo in nisem obžaloval te odločitve od takrat niti sekunde. Si čutil, da si jo res z Bogom naredil? Ja, tisto znamenje je bilo res tako nenavadno, ker sem se ga izprosil in sem ga dobil, tako da par dni zatem je potem avto crknil, totalka, tako da sem mogla iz nule kupiti nov avto in je bilo ono, jemljam kredit, pa puščam službo, kaj zdaj, ali se vrnem v službo, tako naprej, ampak mi tisto znamenje dalo moč, ne, Bog je rekel pet in sem stran na te poti in vse stvari so se finančno uredile, treba vedeti, da sem dejansko padel iz prvaške plače, bil sem kljub samo prvak mestnega gledališča ljubljanskega, ne edini, da se je kar nekaj, no, pa hočem reči, to je kar lep status, pa sorazmerno lepa plača. Sem šel na, ne sam na nulo, ampak seveda na SP, ker moraš ti, da do nule prideš, moraš najprej prispevke, par predstav narediti, tako naprej, da smo finančno mečken zanihali, da je bilo treba mečken poguma, dobre vole in mirnih živcev, tudi ženine strani in strani otrok, čeprav se tega niso jih najbolj zavedli, kaj to za njih pomeni. Ampak, evo, kot sem rekel, ne obžalujem te odločitve niti za sekundo in mislim, da mi je Bog pokazal nove poti. Ja, ene stvari počnem, ki jih prej nisem imel časa ali pa jih nisem vedel, da sem jih sposoben in jih zdaj počnem in sem vesel, ker pa sveda ne izključuje, da se mogoče kdaj spet ne vrnem v teater, kaj pa vem. Je pa to zdaj, kar počneš, predvsem pisanje, čeprav razumem, pa tudi igra. Že prej sem pisal, zdaj veliko več pišem. Pišem zdaj tudi, hvala Bogu, že za svojo dušo, zgodbe, romane, pesmi, tako naprej, nabira se material, nekaj gre v tisk, nekaj gre v predal, ampak uživam in zaenkrat, hvala Bogu, lahko tudi ne samo živim, ampak preživljam družino s tem pisanjem. Je pa tudi nekaj genov, ne? Sem prebral, da tvoj oče podoben pustil neko službo in se posvetil slikanju in vas tudi vseh kruhu spravil. Zelo podobno je bilo, ja. Moj oče je bil, če sem kdaj poznal kakšnega umetnika, je bil to potem moj oče, ker sicer ni imel nobene akademske izobrazbe, imel je zaključeno samo gimnazijo, bil je cenilec škode na zavarovalnici, to je strašno zanimiva pa duhovita služba, si predstavljam, ne. Bil je pa po duši slikar, umetnik, sveda želel študirati, ampak rasel včasih, ko se tega ni mogel prvoščati in ob delu v prostem času slikal, se je izobražoval sam in potem tudi v nekem trenutku, mislim, da je bil jih problem tako, toliko star, kot jaz sem potem ugotavljal, da je to recimo temu kriza srednjih let ali pa karkoli se temu že reče, ko moški zamenjajo barvo las, avtomobil ali pa ženo, jaz nisem imel las, financ za avtomobil tudi ne, žene nisem mislil menjati, tako da je potem zadnja opcija, ko stane seveda, da menjaš službo. Tudi on pustil zavarovalnico in nas vse, ker mama je bila doma kot gospodinja, 5 otrok nas je bilo še vsi šoloobvezni v tistem trenutku, da se s svojimi slikami ne samo v kruhu spravil, ampak tudi, bom rekel, spravil na pot v življenje in kar je zanimivo, ko je umrl, tega je zdaj že 13 let, ko je ogromno ljudi prišlo na pogreb, so govorili, mam očetovo sliko, mi jo je podaril. Smo gotovili, po česa smo mi živeli, če on se slike podaril. Če ne, ampak dejansko je nekaj šlo za prodajo, je bil drug, bom rekel, drug predal, ne, ob tem je pa ogromno delo in je si lahko prvošel, da je te slike delil, podarjal ljudem. Bog je očitno to znal cent in ga blagoslavljal s tem, da smo, nikoli nismo bogato živeli, ampak
nam pa kaj dost ni manjka. No. Kako je bila ta tvoja odločitev za igralski poklic, glede na to, da sem tudi jaz čutil že takrat mal grenkobe v tem, ko si se glih očitno na polovičko pa poslavljal pa tako naprej. Pri katerih letih je to bilo narejen, pa kako globok je bilo to narejen, pa kakšni so bili motivi v zadi, pa tako je bilo tist tudi tok z Bogom ali tist ni bilo tok z Bogom narejen? Zdaj misliš... Za akademijo. Odločitev za akademijo. Ja. tudi to je. Lej, jaz sem od nekdaj si želel biti igralec. Odkar zase vem, sem hotel nastopati. Hotel so biti ali pevc, ali pa igralec, se pravi nastopati pred ljudmi, afne guncati, ne, to pač počnem. Dramski krožek v osnovni šoli, dramski krožek v srednji šoli, imel sem dobro mentorco, še lih zanj se pogovarjal z enim kolegom, da sem pravzaprav svoje najboljše vloge odigral v srednji šoli. Pohujšanje, župano pohujšanju, Lazarja v Žabah Strniševih in Kreona v Antigoni, tri velike vloge v srednji šoli in zanimive predstave in tisto me je zaznamovalo, jaz sem želel na akademijo. Potem smo mi pa doma starši rekli, te me ne bo šel med pijance in, ne? In sem se rekel, pa res, mogoče to življenje ni za me, ne? Bom jaz profesor slovenščine, pa bom imel dramski krožek, se tudi to se da. Ne? In sem šel na slavistiko, ki je čist zanimiv študij, me je zelo zanimal vse razen same slovnice. Ob srečeno slovnico, tako na ena sem jaz ugotovil, da to nikoli ne bo moja ljubezen. Ne, da ne bova šla to v štric in sem potem šel na skrivaj na spremne izpite, doma nisem nič povedal, da jih ne bi prezgodje razočaral. Spremne izpite na redu, tudi sam nisem verjel, da sem jih hodil, sem en teden gledati na ono tablo, če je moje medijansko napisano, še pol leta, ko sem bil že na akademiji, sem se bal, da bo prišla tajnica pa rekla, gospod Čušin, pomota, prosim, če zapustite prostore, ne. Doma sem seveda obljubil, da bom slavistiko dokončal in te obljube nekoli spolnil. Zgubil sem štipendijo, zanimivo, imel sem štipendijo za nadarjene učence in ko sem ugotovil, zakaj sem nadarjen, so mi to štipendijo vzeli, ne? Ker sem bil očitno po njihovem mnenju nadarjen za nekaj drugega. No, to štipendijo so potem po letu ali dveh dobil nazaj. Doma starši so tudi rekli, to je tvoja odločitev in so mi zaprli pipco. Tako da me je tisto prvo leto mojega novega študija, pravzaprav v Ljubljani živela moja punca, se pravi moja žena. Takrat je bila še punca, z njeno štipendijo sva se nekako prebila. Mislim, sem gotovo, da ta starševska blokada bila samo en velik strah, kaj se bo z mano zgodil na akademiji. Zdaj po vsem tem času seveda lahko mirno priznam, da je bil ta strah upravičen z njene strani. In zdaj, ko nekdo eden od mojih otrok razmišlja o podobni usmeritvi kot jaz, trepetam po moje bolj za njega, kot moji starši zame, ker jaz vem, kaj ga čaka. Moji starši niso vedeli, kaj me čaka, jaz pa vem, kaj ga čaka. In trepetam za njega in molim Boga, da bi ta fant mogoče kakšen drug talent odkril v sebi, pa še drugo pot, ampak to je v božjih rokah. Ko hočem reči, to je bil samo strah, ne, da mi niso hoteli tega prvošiti, daleč od tega. Imel sem pa res občutek, da moj oče je samo enkrat prišel v teater, samo na prvo primero je prišel in potem ni več hodil na predstave. Bil je malo gluh, neč ni imel od predstave, slišal ni, ker je pa videl, ga pa tudi seveda ni zadovoljil. Ne, tako to je bilo ravno obdobje, ne vem, če se spomniš, režije Frejevega teatra, recimo TV Dnevnik izmeri poročal o njegovih primerah in našate je rekel, tata, to so stare babe, ki ob spalnih srajcah skačejo po odru, ker to je pač videl, ne, slišal drugega ni, ki dosti se pa motil, ni moram priznati. No in skozi sem je občutek, malo mi je bolje, da moj oče kot umetnik, ki ga cenim, ne priznava mojega poklica. Ampak se mi je zgodilo to, da sem en teden po očetovi smrti šel pospravljati njegovo atelje in na steni, na kateri on imel obešene svoje najpomembnejše slike, prve slike, tiste slike, ki so mi všeč, oziroma neke izrezke časopisov o njegovih razstavah in tako naprej. Med drugim je visel listak, oziroma izrezek iz časopisa, Čušin prejel nagrado za Hagado, ne? In sem gotovo, da me je ata obesil na steno med svoje dosežke, ne? Sem se sesul. In ugotovil, da je on dejansko daleč stalno spremljal mene, čeprav mi ni gledal, čeprav ne, ampak sva bila, bom rekel, povezana kot umetnika, ampak sem to nekako doživel in začutil šele po njegovi smrti, na žalost, tako da. Tako no, tako, to je bilo. Zdaj, ta pot je bila potem zame, ti si me vprašal, če je bilo to tudi tako požegnano in tako naprej. Mislim se, sabo sem se mogel zelo boriti za to odločitev. Starši sem se zelo boril za to odločitev. Edin, ki me je pravzaprav podpiral potem, v tistem momentu je bila moja punca, se pravi žena, zdaj žena, takrat punca, in moja starejša sestra. In ne vem, odkot sem imel pogum, ker tudi na akademiji sem parkrat sem hotel pustiti, ker sem bil pač po mentorjevih besedah in kot se je nerodno izrazil naš nekdanji predsednik vlade, tudi jaz sem bil glup, ko moški spolni organ, samo da ne,
To je stalna fraza na akademiji bila v tistem obdobju. Rečeno je bilo, da sem popolnoma brez talenta in tako naprej. In sem hotel pustiti, pa me žena, punca, ni pustila. Rekla, naredi akademijo, pa pa počni, kar češ. Zaradi nje imam akademsko izobrazbo, ki sicer ne bi imel. Potem sem se pa našel tato, res. To je bila velika, še zmeraj je tato moja velika ljubezen, absolutno, ampak ne tak, kot sem ga doživel zadnja leta. Jaz srčno upam, da se bo spremenil. Moj ljubi mentor, mislim, profesor na akademiji, profesor Marin je rekel, tato je kot reka. Teče na vsake tok, se pač zapaca, neko bruno, neka svinarija pride in zaustavi tok in se začne nabirati vsa svinarija. Ne? Potem se pa to prebije in spet teče, čista studenčnica. Tako da, evo. Ti si bil dost za širšo, vsaj katoliško javnost nepoznan do Hagade. Kakšno vlogo je imela Hagada pri tem? Misliš to, da so me množice prepoznale? Ja, jaz mislim, da ja. Problem prepoznavnosti krščanskega igralca je ta, da krščanska publika ne hodi v teater. Jaz sem dosegel veliko večje uspehe pred Hagado, se mi zdi. Ampak Hagada je bila po dolgem, dolgem času prva krščanska tema v slovenskem teatru. In naenkrat so, jaz tem rečem, ta črni, začeli hoditi v teater. Šli so gledati Hagado, nekateri so se razburjali. Absolutno, to je še, mislim, da še zmeraj, ali pa do pred nekaj let bila najbolj uspešna predstava mestnega teatra. Jaz sem imel v roku enega leta več kot 100 ponovitev, v teatru sem jih nabral, mislim, da mihčka 250 izven teatra, saj še enkrat toliko, če ne več. To je bil res velik hit, praktična zadeva, ker sem lahko šel v katerkoli prostor in teatr me je uspešno prodajal, kamorkoli smele mogo. In na podlagi tega so me povabili, da začnem pisati članke v družino. In potem je šele krščanska slovenska srednja prepoznala krščanskega umetnika, ki so ga imeli že 10 let, ampak ga prej niso opazili, ker pač ni ponudil. Seveda, krščanski umetnik mora ponuditi krščansko temo, da... Nekaj za naše. Nekaj za naše, ja, tako ja. Je bilo pa zanimivo pri Hagadi, da so eni rekli, dobro se delaš norca iz kristijanov, eni so pa, kristijani so rekli, dobro se delaš norca iz nekristijanov. Jaz se pa nisem hotel delati norca, jaz sem pač sam naredil predstavo iz enega čist osebnega egotripa, iz enega igralskega napuha, hotel sem dokazati, da sem sposoben monodrame. Kjere vloge si tam imel vse, kako se to reče? Ja, ne, mislim, to je avtorski projekt, ja, da sem čist sam svoj mojster. Ne, tudi monodramo ti lahko kdo porežira, absolutno in tako naprej, pa drug napiše. Jaz sem pač to tega selota, ker sem delal v tistem obdobju z Ilhom Sokolovičem, to je znan bosanski igralec, znam po svojih monodramah, glumac in tako naprej, kabarej. Z njim sem delal, občudim ga še danes kot enega velikega igralca, pravzaprav mi on naučil to, kar kot igralec danes znam, in on je s to svojo monodramo blestel na okrog in jaz sem si želel dokazati sam se pri vrsti, da sem sposoben tega kot on. Ne. On in je bil naredil... tak goreči garam za te v bistvu. Ne? Ja, recimo, ja, da me je v to... Kje si ga pa spoznal? V teatru. V teatru, drugo sezono, tretjo sezono, kad sem bil v teatru, smo delali na mali sceni predstavo, taka zvezdniška zasedba, Sebastian Kavaca, Tanja Ribič, Gašpar Tič in jaz in Zijek Sokolovič. S tem smo, mislim, da odprli malo sceno v mestnem teatru. Jaz sem si rekel, hočem narediti to in razmišljal, kaj, seveda so me pa zanimale, meni je zanimala krščanska tema, ne. Že prej sem se pa seveda srečal na odru mestnega teatra z Darijom Fojem, to je pa italijanski igralec in režiser in dramatik, znam po monodramah. Mi smo pa njegovo monodramo Brkaški misterij igrali tako v, mislim, da v 8-članski zasedbi, ampak znotraj tega čudnega projekta sem se jaz izboril, da eno njegovo monodramo odigram kot mono, se pravi, tako kot se šika, solo. To je ta znamenita šesta zgodba Kana Galilejska iz Hagade kasnejše. To se je poklopili. Potem sem rekel, in pesem Hagado sem jaz propelil v to predstavo in ta pesem Hagada ima teh znamenitih 14 kitic oziroma še več, če visi na katero govorno, slovensko govorno področje pogledaš. In sem pač naredil 14 zgodbic resnih, zabavnih, duhovitih in duhovnih. Se prijavil še kot čist privatnik na festival monodrame. V mestnem času prodal predstavo v mestnemu teatru, oziroma jo je izsilo od mene, bom kar povedal, Boris Kobal,
Boris Kobal je moj dober prijatelj, lahko rečem. In je v tistem času rekel, Grega, imaš kaj, boš bi kaj režiral na mali sceni? Sem rekel, že imam eno predstavo, če te zanima. Je rekel, vzamem, sem rekel, ne. In sem ga prosil, da jo pogleda najprej in sem jo odigral za njega in za obe hišni dramaturgini. In ste bili dramaturgini popolnoma presenečeni, da sem jaz sposoben česa tazga. In to je šlo potem v roku 14 dni na odar. In potem sem že kot mestni teater to predstavo igral na festivalu monodrame, tam zmagal. Tisto, kar mi je zabavno pri tem povedati, da je Hagada premagala jamskega človeka takrat. To je zanimiv podatek, ne? Ker jamski človek še zmeraj je hara naokrog zelo uspešno, ampak ne, na monodrami je pa Hagada odnesla venček. Mi je zabavno to povedati, mečka nego tri pa si pa lahko prvoščem. In hočem reči, v tem naprej potem šlo to. Tako da jaz doskrat rečem, kada slišim sploh kršanski ljudi, kako zabavljajo nad Borisom Kobalom, rečem ja, ampak Boris Kobal je zaslužen, da vi poznate Čušina, kot ga poznate. Ne? Če ne bi bilo Borisa Kobala, če on ne bi odkupil Hagade v mestni teater, mene kršanska si ne bi poznala, ker jaz ne bi nikoli sam od sebe se prebil do nekih člankov in tako naprej. Oziroma, kaj s tem, kako bi to ta počla, ampak Boris je odprl to pot. Tako da... Je do velik za evangelizacijo. Ja. Rečem te deve s tem, rečem Božja duhovitost, ne? Božja duhovitost. Boris je bil potem tukaj na premieri mojega Evangelija po Čušinu, mi dal par pripomb. In so zanimivo, da je potem enkrat na eno predstavo spremljal. Imel bi takrat raven na njih toplicah bola, nekaj okreval, pa sem se v glasu po njem na obisko. Pa rekel, sem vam čas, grem lahko s tabo. So šel naprej na predstavo, potem je on... bil moj garderober, pri tisti predstavi nesel mojo obleko in tako naprej, duhovnik je rekel, potem gospod Čušin, boste prišli še na večerjo, potem po predstavi sem rekel, prav, sam imam še enega kolega sabo, kar ne pride in še ne bom pozabil do konča življenja, kakšen pogled je gospod Župnik namenil mojemu garderoberju, neko je zelo, je to Boris Kobal, ne, ampak smo čist prijetno klepetali tisti večer, ampak si je tudi ta gospod to zapomnil, ker na dve leti kasneje zaspel gostoval v tisti župniji. In ko me je vabil župnik, je rekel, a bo gospod Kobal tudi tokrat prišel z vami? Sem rekel, ne, tokrat ga pač ne bo. Ne? Tako da je Boris naredil tist tudi na tega možaka. Te me je srečno Božja duhovitost, kako se neke stvari obrnejo, kako lahko mi nekaj pluvom po nekem človeku. Ne? In po Borisu smo preteklo leto ali dve leti nazaj precej pluvali, ampak Boris je naredil za slovensko cerkev precej več kot pa kakšen škof. Mislim, govorim to zato, ker je nekdo, ki je zdaj škof, pred leti, ko je bil še duhovnik, ko sem omenil, da sem igralec, rekel, ne pustim to službo, ker je to greh. Samo povem, tako da hočem reči, jaz v Bogu te daj tega duhovnika, ki je zdaj škof, ne bi bilo Čušina, kot ga slovenska cerkev pozna, ker pa sem v Bogu Borisa Kobala, ki je ena grešna duša, kot mi vsi ne nazadne, pa slovenska cerkev pozna Čušine, kakšnega ga pozna. Ampak pol za nadaljne predstave si pa mogo iti čist po svoje, jih gledališče pač to ne odkupi, ali si hotel, ali kako je to? Ne, v mestnem času se je zgodila rošada, Boris ni bil več umetniški vodja mestnega teatra, ker če bi bil, bi kupil Evangelija ravno, tako sem prepričan, ker mu je bil blazno všeč, kot sem rekel, bil na premieri. Nova direktorca mestnega, oziroma umetniška voditeljica mestnega teatra, sem ji ponudil Evangelije po Čušinu, sem rekel, lej, Hagada je bila hit, garantiram, tole bo še večji hit. Pa je rekel, da je te teme ne zanimajo, da to ni nekaj, kar bi bilo za naš ta teater, ne? Da ne jaz, kaj naredim nekaj v potrošništvu in tako naprej. Prav zapomnim se, da je rekel, da naredim predstavo v potrošništvu. In se nekaj redil, pa ne, in potem sem šel s Evangelijem na svoje in ravno tako, kot s Hagado, imel večkrat to ponoviti v enem letu, ob službenih obveznostih. Potem je to krenilo. S tem, da je res, da sem hotel najprej narediti Hagado 2, hotel sem enostavno narediti novo varianto kitic, ne? Ampak v tem času so pri National Geographic odkrili četrti oziroma judov evangelij po judi, ne, kao, oh, majte, kaj imamo, išel je Dan Brown, ta, kaj že, Da Vinčijeva šifra, oh, in moji kolegi so rekli, da razumejo, kako cerkev deluje in tako naprej. In sem rekel, če pa vsak bebec lahko napiše svoj evangelij, ga bom pa še jaz in sem pač se lotil svojega evangelija. Prebral sem, kar sem lahko v meni dostopnih jezikih dobil apokrifnih evangelijev, se pravi, kar je bilo prevodo oziroma kar je bilo v angleščini dostopnega, sem prebral vse te fragmente, ogromno prišel, res sem študiral za to predstavo predvsej, je v bistvu delal med eno drugo predstavo v mestnem teatru, ki je bila bolj dolgočasna, pa sem samo na vajah sedel, mislili so, da si zapisujem besede dramaturgov, jaz sem pa pisal svoje razmišljanja pa besedila. Že takrat se vidi, sem začel golfati teatr, vidiš, to je, grozen sem bil. Ta evangelij je bil pa potem tisto, kar me je pravzaprav, ko bi rekel, umestilo v nek način, kjer so se zelo delila mnenja, lomila kopja,
In duhovnik bi takrat rekel, veste, enkrat na mesec na konferenci, ko se duhovniki srečamo, čizmerje se vas pogovarjamo. Sem rekel, in kaj se pogovarjate? Rekel, kregamo se. Eni smo za, eni pa proti. Sem rekel, no zanimiv, da imate ob vsem delu, ki ga imate, se čas ukvarjati z njim čušinom. Takrat tudi neki teologi so šli, so me malo za ošesa vlekli. Tako naprej, ta evangelij dejansko mička na razburu teologe. In v tistem času, ko sem najbolj prestrašen, ali sploh delam prav ali ne, ali sem res dejansko zgrešil z evangelijami, sem kaj narobe naredil, sem dobil povabilo iz krmičanskega samostana v Sori, če jim pridemo igrati evangelije po čušino. Priznam, da sem bil prestrašen, priznam, da sem mislil, da je to, kot se temu reče, nameštalka, se pravi, da je to naročeno, ampak sem šel in sem se dal pravzaprav Božje roke, sem rekel, če bodo pa dame, ki so svoje življenje res posvetile Bogu, ki so se odpovedale svetu za to, da molijo in služijo samo Bogu, zaželele evangelija in če bodo one rekle, gospod Čušin, serje tega, potem bom zaprl štacuno in se nehal s tem ukvarjati. In ne bom pozabil, kako so se te ženske režale, kako so od stola padale od smeha, ko so gledali to od teologov prekleto predstavo. In ko sem čez 2 leti spet prišel z drugo, mislim, da z Jono, gostovati v Sorok, ne, so me prosile, če lahko ponovim en odlom, ker ena sestra si je zapisvala od evangelija predsednih stvari in da ona v pauzah še zmeri igra evangelij po čušinju svojim sosestram. Ne. Hočem reči, jaz se tukaj ubadam s tem, jo, nihče ne igram oni v mojih monodram, medtem, ko imam pa stalni abonma v krmečanskem samostanu, evangelij po čušinju stalno na repertoarju in si ga igrajo. Tako in smo takrat razvili tudi tak zanimiv odnos s sestrami tam, smo še danes povezani in vse naslednje predstave sem hodil tja igrati. Naj povem kot zanimivo, ne se pohvalim s tem, ker sem jim obljubil, so rekli, če imam kakšne načrte, takrat sem bil star 48-49 let, sem rekel, da se želim za svoj 50. rojstni dan odigrati vse svoje predstave, takrat jih je bilo 6. Vseh 6 predstav eno za drugo, sem rekel, ampak jaz bom že zdravil, sem rekel, za publiko se bojim, ne bom dobil publike, ki bi zmogla 6 ur spremljati čušina. So rekli, pridite k nam. Mi je bomo. Ampak potem je tako nanesel, da bi jaz mogel takrat snemati za svoj rojstni dan, na kar je 2 dni pred mojim rojstnim dnevom snemanje odpadlo. In jaz sem se eno popolne malo ubadil s svojim napuhom in sam sabo, pa sem se posedel za računalnik, napisal mail, sem rekel, imam čas na svoj rojstni dan, lahko pridem. In so rekle, so napisale, pridite. So me pričakale s torto, s flašo vina. Odigral sem sicer samo 2 svoje predstavi, eno najnovejšo, in evangeliji so zahtevali, da ga še enkrat odigram in sem to odigral, ne, to je bilo tako, da sem si prvoščino lepo darilo oziroma se mi ga one poklonile za mojega Abrahama, da sem v Sori odigral 2 svoje predstavi, eno za drugo, ob najboljši možni publiki, ki se človek lahko želi. Tako kot je Sipoš posnel film o tebi Besni prerok, takrat si imel eno tako obdobje besnega preroka, kako bi rekel, vere, ko si se, kot si tudi prej pred pogovorom rekel, da si se še ukvarjal tudi s cerkvenimi problemi, da si se še opredeljeval do njih na nek način. Kakšna je bila pa tvoja pot pred tem besnim prerokom, pa po njem? Jaz bi to primeril tako z enim čist človeškim razvojem. Ne? Meko Hagada pa evangelij sta bila otroštvo, besni prerok je bila na huda puberteta, tudi Janez brez glave je bila še puberteta. Zdaj sem pa, bom rekel, prišel v odraslo dobo, ko nekako, tako si domišljam, zrelo gledam na vse stvari. Se pravi, Hagada pa evangelij sta bila en otroška in zaupljiva ponudba cerkvi. Tukaj sem, na razpolago sem, izkoriste me. Cerko me je izkoristila na malo drugačen način, kot sem si jaz domišljal, zato sem nastopil puberteto. In to je bil ta Jona, ki je nastal res na brzbranih, jaz smo tem v duhovnih vajah, ko se je zbrano občestvo obnašalo predvsej drugače, kot bi se na njih duhovnem srečanju smelo in moglo in moralo obnašati. In sem na koncu, že ko smo spakili kufre in jih dalo v avto, šel še na duhovni pogovor oziroma na spoved in razlil svoje srce še enkrat dobremu patru, je rekel, veš, me pa spominjaš malo na preroka Jona. Jaz priznam, sem samo pokimal, nisem poznal toliko natančno, kaj ta prerok Jona je. Ne? Sem rekel, aha, zanimivo, šel domov, potem tega Jona bral, toliko časa, da mi je delil klik, kaj čem narest in potem je ta Jona nastal. Umenil si Davida Sipoša, jaz tega filma pravzaprav nisem želel. On je kot študent akademije imel
nalogo, da pač more, čist študijsko nalogo, da more posneti dokumentarni film o nekem človeku, prišel do mene, da bi to z mano snemal, sem rekel, da ne potrebujem tega, da še nisem pokojni. Ampak potem je on strajal in drugim povedal, da mu je mentor za scenaristiko rekel, da je to neka reklama za RKC in da ne on raje pokaže, kako češ in po farožih krade denar. Ne, to mi je potem do te mere razbrozil, rekel, pa dajva, naredva ta film. In je pač posnel, kar je posnel, zmontiral, kar je zmontiral. Jaz moram reči, da sem mislim, da povedal kakšne bolj zanimive stvari, kot so uvrščene v film, ampak to je pač tudi študijska montaža oziroma tudi oni kot pridni študent moral določene stvari uvrstiti, določene stvari pa odrezati. Takrat sem se dejansko zletal v cerku, potem je prišla še ta znamenita Mariborska afera, sem došel Janeza Brezglave, ki bo rekel, moja najbolj kompleksna in politična predstava, kjer sem zelo direktno, ne, brez kakšnekoli simbolike, to Mariborsko afero izpostavil. Potem sem pa ugotovil, da to nikamor več ne pelje, da cerkev je polna grešnih, slabih, nesposobnih ljudi. Ne nazadnje sem jaz člen te cerkve in da sem prav tak, mogoče na drugem področju in da se to s nekim zmerjanjem, z nekim tako borbo, kak sem se je lotil, ne bo prišlo do nobene spremembe in sem se vrnil nazaj k sebi, se pravi, če hočeš spremeniti svet, spremeni najprej samega sebe in sem naredil levega razbojnika, eno zelo intimno osebno razmišljanje o tem, kaj zame Bog in vera sta oziroma kaj Bog je in kaj, v kaj verjamem in zanimivo je ta levi razbojnik zelo uspešen. Lahko rečem, da je to moja edina otroška predstava, ker je ogromno sem jo igral in jo še igram za birmance in jo poslušajo. Za birmanske botre je zelo primerna, ker govori na zabaven način, kaj vera je. Starše mislim, da nagovorim, ker vstopam v svojo vero prav prek tega starskega odnosa. Ja, in od tukaj naprej sem šel v intimo, pravzaprav nehal delati predstave, se lotil drugih stvari, pisanja. Sanjem še o eni monodrami, sem je tudi pred korona že tako rekoč naredil. Pa potem je korona prekinila in zdaj se ukvarjam s tem, ali je to Bog prekinil, je Bog korono poklical sam za to, da Čušin te predstave ne bi igral. Pa si rečem, ne, Čušin, kako poln napuha si ti, ker misliš, da bi Bog cel svet v korono okleno samo zdi neke predstave ne bi igral. Ne? Tako mal vidim, kako smešen sem v svojem napuhu še zmeraj. Ne? Ampak imam to zadevo zdaj v predalo in čakam, mogoče bo prišel trenutek, da to povem. In ni pa nič politična, intimna očetovsko-sinovski odnosi na ravni Jožefa in Jezusa. Malo problematičen odnos, pa zato, ker vemo, da Jožef ni rekel besede, moje predstavi pa precej govori. Tvoja pot je neuhojena, no? Zelo malo je laikov, ki jih duhovniki povabijo, da pridejo na njihove župnije govoriti o Bogu. Ne vem, take poti imamo pripravljene, ne? Duhovniška, redovniška, ne? Ki delajo evangelizacijo. Kako misliš, da se je parodila ta tvoja dost edinstvena pot? Ne? A je to bilo tudi v tujini, so bili kakšni zgledi tega? Ali? Tvoja gostja, sestra Andreja je rekla, joj Čušin, ti bi bil v Španiji taka zvezda, tle boš pa trpel. In imela kar prav, ne. Se pravi, v tujini bi bilo to en komercialen uspeh, verjetno, ne. Tukaj je pa, so me več ali malo za ošje se vlekla, ne. Ampak, lej, tisto, kar jaz mislim, da zakaj mene vabijo, ker jaz se vsake znova sprašujem, ker, lej, tudi ta pogovor je, vsakega posluša, ki ga bo poslušal, mu bo jasno. Jaz nisem nek strašen duhoven človek. To, kar zdaj govorim, nobene globine ni, še širine meč krmanke, čeprav sem širok človek. Ampak mogoče jaz znam neke stvari povedati na drugačen način, na zabaven način. Pač ta korona nas je spravila pred ekrane in sem malo več spremljal druge predavatelje, recimo temu svoje kolege, ki ravno tako hodijo po farah in oznanjajo in govorijo, predavajo, karkoli pač že. In kljub temu, da so vsebinsko nenadkriljivi, so v neki, bom rekel, izvedbeni verziji ubogi. Jaz imam pač ta talent, da igralski talent, da znam neke stvari v besede drugače, na duhovit način in duhovniki tudi prepoznajo zdaj to, da to pač mečkem potegne laike ljudi, da raj prisluhnejo ne duhovite besedi, kot pa eni modri besede enega posvečenega človeka. Jaz ne povem čisto drugače kot kakšen škof, nobene herezije ne zganjam, saj mislim, da ne. Isto versko resnico samo povem na bolj zabaven način. Jaz temu rečem takole, ne vem, kako je v vaši družini, ampak mi za misel se zmerjo sedemo, imamo stalne sedeže za misel, ne vem, prvi vas tudi. Ja. Ja. Ampak vas je pa čas zgodi, da se sedem na drugo stran mize, na ženino mesto in se mi zdi, da sem popolnoma v drugem prostoru. Čeprav iz dneva v dan sedim v tej sobi, se sedem samo 2 metra stran, pogledam v drugo smer, sem nekaj drugi ali pa v dnevni sobi, ne. Če moj fotel pre televizijo je tukaj, čas se sedem pa, ne vem, na rob kavča, ker pač nekdo je zasedel moj fotel, pa rečem, kar sedi.
samo ponoma drugo ravnotežje. Jaz se, kar se teh duhovnih vsebin tiče, usedem v drugi konc sobe. In stvari, ki jih mi dobivamo iz dneva v dan, iz nedelje v nedeljo, iz prižnice, iz vseh revij, časopis, knjig servirane, pogledam iz razgazovnega kota in povem na drug način. In to ljudi preseneti. Mislim, da kaj noga sem povedal. Nič noga nisem povedal, samo z druge strani sem pogledal na isto vsebino. In to je tisto, kar ljudi preseneti, jih zbudi, mogoče celo nagovori. Tudi sam opažam, ko se dosti družim s temi nevladniki, zelo različnimi. A ne? In pol tudi zaradi tega, ker sem z njimi veliko dialogu, tudi zaradi tega določene stvari znam in verujočim in neverujočim, mogoče na malo drugačen način povedati. A ne? Ti si govoril prej o Borisu Kobalu, a ne? Pa o AGRFT. Če si ti dober kristjan, moraš iti tamle skozi... kaj un semenišče, a ne, skozi un portal. A veš, in v tisti stav bi lahko rataš dober kristijan. Ne moraš na AGRFT ali pa z nevladniki, ne? Ja, lej, pošalim se. Ja, vem, razumem. Lej, vojna je vojna. Nekaj je prva bojna črta, nekaj je štab, nekaj je pa, rekel, čisto zaledje. In človek v zaledju razmišlja drugač kot človek v štabu in človek v štabu razmišlja drugač kot un na front in na frontni črti reče pa... Vi pojma nimate v življenju. In mi, ki se družimo z neverujočimi, smo na prvi bojni liniji. In duhovniki, ki so varno zaprti v svojih farožih in pisarnah, oni nimajo pojma, s čim se obadajo. In potem neke rožice sedijo s prižnice, ne zato, ker bi narobe razmišljali, ampak zato, ker enostavno ne vejo, kako ne sploh razmišljajo. Ker smo tako varno zaprti za zaklenimi zidovi in potem mislimo, da ves svet tako razmišlja, pa da ves svet tako živi. Mi, ki smo pa izven teh zaklenih zidov. Ne? Jaz že 25 let, kar sem v teatru, na prste ene roke lahko naštejem, nam rekel naven verne, ampak vsaj desno usmerjene kolege. Vse ostalo je pa ortolevo, če uporabim te usmeritve, kar nizom in najbolj všeč. Hočem reči, dejansko sem skos na bojni črti in navada se drugače reagirati, navada se drugače govoriti, komunicirati, razmišljati drugače. Potem, ko sem šel iz teatra in sem začel po 3-4 letih pogrešati svoje kolege, teatra odra ne pogrešam pa svoje prijatelje ljudi, ker sem z njimi bil 20 let. In ko jih zdaj primer, jaz sem službo za mene, jaz sem zamenil okolico, jaz sem zamenil ljudi okrog sebe in kar sem gotovo, da ti ljudje, ki me znotrenega crkvenega občestva obkrožajo, še daleč niso tako krščanski kot tisti pogani, ateisti, drugače usmerjeni, drugače misleči tam na drugi strani bojne črte. Mislim, domišljam si, no. Bog gleda ne na Bog ni birokrat, no, tako, evo črta, Bog ni birokrat. Večkrat zase rečeš, da si ti zelo skrajen, da ne maraš mlačnežev. A se ti zdi, da je to zaradi tega, ker si bil v takem na prvi bojni liniji, kot si rekel? Pa ne vem, če je to zaradi tega. Jaz mislim, da imam pač tak karakter. Jaz sem po karakterju kolerik. Kot sem rekel, sem zelo zahteven. Ne? Zelo tudi težko sodelujem z ljudmi, zaradi tega, ker si postavim sam sebe, lestvica zelo visok. In pravzaprav, jaz sem to pisanje, recimo, vse te stvari, ki jih zdaj zadnji čas počnem, imel že v sebi od nekdaj, ampak nikoli nisem upal se na to spustiti, ker sam ga sebe nisem zadost, nam rekel ceno, ampak sem mislil, da je to premal. Potem sem bil gotovo, ne, da ko spustim standard, pa začnem pisati, da je to še zmeri dost dobro. Ne. Zelo sem zahteven, v tem smislu skrajen. Skrajnost ima tak hecen, slabšalen pomen, če rečeš. Skrajnež je takoj ima negativen prizvok. Jezus je bil skrajnež in je končal kot skrajnež. On je končal, ne, na križu kot kriminalc, ampak ta njegova skrajnost je bila poštenost. Pravičnost pravzaprav, še lepše rečeno, pravičnost. Jaz pravzaprav zahtevam od samega sebe, po ljudi v sebe, iskrenost in poštenost. Če si za, si za, če nisi, je bolj, da češ nisem in ne uviraš ljudi, ki so za. Ne, ne pa, da sam zato, ker je mogoče fino nekam pripadati ali pa zato, ker se ne spodobi ali ne spodobi nekaj početi. Ne, ne, iskrenost in te iskrenosti sem veliko več doživel recimo v teatru, kot pa recimo, da se banalno rečem v župni oziroma v cerkvi, ne. V teatru smo si igralci, tudi neiskreno seveda, ampak ko že brz povemo stvari, se znamo spred, povedati, ne, spucati stvari, medtem ko se na teh področjih, kjer moramo biti prijazni in dobri en do drugega, stvari pometajo pod preprogo. Ne. Ne govorim, da bi se morali pretepati. Ampak jaz recimo, kadar me vabijo kam, ko smo že govorili o tem, da hodam po farah, pa časno nagovarjam tudi zakonce ali pa može, včas žene, jim rečem, da če se že ne zmorijo pogovarjati, se vse skregajo. Da se mnogi ljudje, mnogi pari se ne prepirajo zaradi tega, ker smatrajo to za greh in ker to ni krščansko. Jaz pravim, ne krščansko se je ne prepirati. Pa to ne mislim, da mora piskriti, ali pa da se mora zmerjati. Ampak meni si mora povedati. Absolutno mora biti iskrena eden od drugega in si mora povedati, kaj si misliva. In če imava različne mnenja,
pa če mečkam bolj glasno govoriva, je to že prepir. In nič narobe, če je prepir. Če veva, kaj počneva. Jaz se največkrat prepiram svojo ženo zaradi tega, ker se ne zna prepirati. Jaz zahtevam od nje, pričakujem od nje in želim od nje, da se spreva. To pomeni, da pove svoje mnenje, da zagovarja svoje mnenje. Ne, da popustiš, reči, v redu, ne. Kristijani smo pa tako, no, krščansko vzgoj bilo treba prepovedati, ne, smo vzgojeni tako, da popuščamo. Ja, v redu, imaš pa ti, ne bom ustrajal. Ni res. In potem prodajamo, mislim, včasih je to prav, da to naredimo, ne, ampak se navadimo, usvojimo nek refleks, da popustimo in prodajamo svoje bisere, ne, če rečem svetopisensko. In jih dajemo pod ceno, mečemo svinjem, zaradi tega, ker pa mislimo, da krščansko ravnamo. Ni res. Če se zmorete brez prepira pogovarjati, toliko lepš, jaz se ne znam. Ne, toliko skrajen sem, ne, da se ponavadi, ker glasno govorim. Zelo sem glasen in potem to 1, 2, 3. Reč, kaj si, ne se ne izime, sem povedal svoje mnenje, recimo, kada kakšne materije režiram, ne. Pa mu začnem razlagati, kaj on na odru počne narobe. Se ustrašil, kaj mislim, ne zmerjam te, samo na tak način komuniciram, tako da sem se navadil, da ljudi upozorim, kaj to je, da se me ne bojijo preveč. In v tem smislu priznam, sem skrajen in zahtevam to skrajno, zahtevam iskrenost. Ej, kakšni so pa kaj načrti za naprej? To je tako malo klišejsko vprašanje, ampak v kakšnem življenjskem obdobju bi se zdaj ti opisal, koliko so otroc že šli stran, kaj se bo zdaj spremenilo, boš še bolj šel v intimo ali bo zdaj več časa za kaj? Škaj, otroci so toliko odrasli že, da zdaj počas pričakujem, da bodo šli stran. Ne, da so šli stran, ampak jaz si bi želel, da grejo že stran počasi. Se bodo tudi šli, seveda, ta leta so prišli. Načrtov imam ogromno. Mnogo imam tudi enih, bom rekel, skic enih zapiskov takih pripravnih opredalo, ampak navadil sem se, res sem se navadil, da jih takole svinčnikem napišem, potem počakam, da bog slomastran čez potegne. Uh-huh. Mogoče se temu reče, to razočevanje duhovne, se pravi. Dam in potem pustim, odležim in tisto, kar potegne se na plano, potem tisto, kar Bog hoče, se bo zgodilo na tak drugačen način. Ne. Nekaj pa, kar ni v Božji volji, pa jaz hočem, pa če se bo še tako tudi ne bo šlo. Zato tudi si predstavlja, kar sem pregovoril, čakam, ko bo prišla priložnost, ko bo Bog rekel, ja, bo, če ne, pa nima se, da se trudim. Na tak način razločuješ, da v bistvu pripraviš več prototipov in čakaš, kjer bo vzklival. Ja, delam ogromno sporednih stvari. Ogromno stvari imam, rekel, delam hkrati in potem tisto, kar recimo začnem nekaj pisati čistko, uvidi, kaj bo. Nekaj se čez en mesec pa pol pojavi nek klic, ali imate, evo, tukaj bolj pripravljeni, rečem, da jaz sem pa razmišljal, zakaj sem jaz, kar ne bom toliko časem, da sem lahko to pisal, ne. In se pojavi nekaj ponovno. Čas seveda kličejo, ravno brato, kličejo mate in potem se potrudim in pišem neko zadevo. Ne? Ampak enostaven, ne bom pa nič kar rekel, to pa dober in to bo šlo naprej, tisto sem se navadil, da ne. Stavim, delam in čakam in ko pride en klic od nekot, ne, neka ponudba, ne rečem, to je bolj. Navadil se recimo tudi to, da kot igralec, freelancer, ne, oziroma podjetnik, kot sem rekel, hodam na audicije, ne, za nekakšne serije. Čist zaradi finančnih stvari, ne, zvedoce, da tisto, kar se potem snemalo, ni glih najbolj bistro in pametno, ne, greš na audicijo, dobro vprašaš, dober sem bil, na kar nisi sprejet. Čas sem se tako sekiral, tako porasi bo to zame. Zdaj pa vidim, kako me Bog obvaruje trapastih projektov, ne, kako se je kakšna stvar, katero sem mislil, da bo dobra, da sem bo že tik pred podpisom pogodbe, pa smo se potem zaradi stvari nekaj zahaklali, ne, in je padlo vodo in sem rekel, joj, zdaj bom pa brez dela, brez zaslužka, v česa bom živel, nekaj se je čez te dni pojavil drug projekt, bom rekel, enako vredni, če ne celo boljši, in finančno, in vsebinsko, un, kaj je bil, se je pa izkazal za malo slabšega, ne, nekako me je Bog pravzaprav res prešparo in se prepuščam, ko grem nudicijo, rečem, lej, in sem veliko bolj sproščen, brez treme, mislim, brez nepotrebne treme sem. Če je Božja volja, bom sprejet, če ne, ne. Moraš to resilience, rečejo s tujo besedo v zadnje čase, to odpornost, ne, na te tresljaje, ko nimaš redne službe, pa ja. To, ne, razviti, mene včasih še zmer zvija, ne. Ja. Kako si to razvil? To postopoma šlo? Ja, postopoma. Ampak že prej, ko sem bil v službi, bilo parkrat obdobje, ker žena pač ni bila v službi, sem bil sam jaz, ali pa sem bil še na polovički neko naprej, pa sem čisto v redu živ čas, pa smo pa, kot se reče, rock bottom, ne, če se ti že uporabil, tu izrazim pa še jaz. To dna, da sem sedel za kuhinsko mizo Joko in sem rekel, lej, Bog, ti zdal te otroke, da jih pa še preživ. In z naslednjim dnem je šlo počasno boljš. Ne, ko sem jaz dal roke stran, ko sem rekel, okay, jaz sem se trudil, jaz bom preživel svojo družino. Ne, Bog preživlja mojo družino. To sem se navadil. Ampak vsake znova se malo strašiš, ampak sem zmeraj bolj, bom rekel, bolj navajen.
manj me je strah, manj trepetam. Ko se mi začne številka na bančnem računu nižati, nisem več paničen, ampak vem, zdaj bo nekaj prišlo in pride, zmeraj pride. Včasih te Bog pusti do nule, včasih te pusti celo v minus, ampak pride, ker preskuša tvojo potrpežljivost, tvojo zaupanje, ne na zadnje. Ampak ja, pa tudi z leti to malo lažje, ne? Saj češ lej, sej, kaj pa bo, ne? Trenutno se mi niža znesek na bančnem računu, ampak nekaj delam, vem, da bo tako in pride. Bog poskrbi, Bog, jaz temu pravim, to je ta vsakdanji kruh, ne? Kaj ga dnevno molimo v oče našo, pa ga strašno duhovno razlagamo. Jaz ga zelo materialno razlagam. Vsakdanji kruh, Bog da. Ta kruh je čas mogoče, treba malo nasušiti, kaj ga več pride. Časah je, pride star kruh, ne, ampak pride zmeraj. Ta obrok bo zmeraj prišel, ta vsadni kruh Bog da in ni pa tako enostavno zmeraj, no, priznam. Ampak, recimo, veliko bolj sem, rekel, bolj zaupljiv sem, bolj zaupam, odkar sem sam svoj, kot prej, kot sem bil v službi. Se ti zdi, da je še ogromno ljudi, ki so v nekih sistemih, tako se pogovarjajo z odraslimi, no? Ki so v nekih sistemih, v nekih korporacijah mogoče, pa nezadovoljni, pa da bi jim takle izhod prav pršal ali ne. To je glih namen tega podcasta, ne? Tudi da, če imaš nekaj v sebi, da poskušaš, tako kot si rekel, dati na balkon, da vidiš, kaj bo sklil. Recimo, ko sem jaz dal odpoved, sem jo presenečen, koliko mojih kolegov je rekel, jaz bi tudi, ker je zasičenost v teatru, ta, koliko se zahteva od igralcev, ne predstavlja nekih vaj in tako naprej, ogromna, hujša, kot je bila, kot smo mi bili mladi, in so rekli, jaz bi tudi, če bi lahko, ampak recimo igralci nič drugega ne znajo, ne. Jaz hvala Bogu sem imel, rekel, to svojo tržno nišo po župnijah, ki je seveda s korono propadla, in te svoje pisarije in sem pač šel, ampak jaz sem rekel, jaz grem karkoli. Jaz sem bil takrat pripravljen narediti tudi, ne vem, da rečem tako banalno ceste, pometati pice, peč, res. In tudi ta moment, hočem reči, toliko sem prišel samo sebi na čisto, da sem zapustil igralski poklic, se pravi, to osnovno veščino, osnovni talent, ta tisto, rekel, točko mojega napuha, pravzaprav. Jedro, no. Identitete, skoraj, ja, no? Ja. Bilo takratno. Sem bil pripravljen zapustiti in jaz sam grem, ker ta teater ni več zame in grem in bi lahko delal kar, tudi ta moment, bi šel delati, kar bi znal, ker bi užival. Pa če to, res, grem pa tudi začistil, kot govorim, ni poklica, ki bi se ga bal, če bi ga seveda znal upravljati. Kaj pa je skupni imenovalec vseh teh projektov, ki jih ima zdaj na balkonu, da se počas medijo, kaj hočeš sporočiti? Ljudem veselje dati, ali vero, kaj tist skupni imenovalec vsega skupi? Zadnje čase, krkol, pa ne mi povabijo, ne vem, za botre, ali za birmance, ali za zakonce, ali cimo pišem člank za, ne vem, za domovino, ali za družino, ali za ognišče. Želim ljudem poljubiti na srce, zdaj bo malo hecen zvenel, ampak sproste se, bodte veseli, Bog je, Bog vas ima rad, Bog vas sprejema, sprosti se. Mislim, da smo se tako zaciklali, saj sam pri sebi sem to čutil v teh 50 letih, ki sem jih doživel, da sem se oziroma so me ciklali v to smer, da se moram Bogu dokazovati. Da moram Bogu dokazati, da sem dost dober, da me bo imel rad. Da moram narediti to, pa to, pa to, in če bom delal to, pa to, pa če bom še to naredil, pa bo mogoče Bog pogledal moje smere pa rekel, pridi, pa si mogoče dost vreden. Ne? Mal banalno, pa mal rekel, tako neko napihljeno govorim, ampak ne, tega ni. Bog prav, sam prid. Ker takole, ko se srečujem z nekimi možmi ponavadi, ne, ko imajo moški večer, pa pridem, ne, ali pa zbotri, ne, ki smo vsi prestrašeni, kdo jim bo pa zdaj še pamet solil, že tako so bogi reveži, potrditi morajo, nekakšne potrdile morajo prinesti, da so dost sposobni, pa dost veliki, pa da imajo dost znarja, da bojo lahko botri, ne. Da pridem do pa mi reče, ej, sprost se, zabotra si. Veš, kaj je to? To pomeni, da te ena mlada duša te prosila, da boš njegov parjatu. Sam to bot, vse ostalo je na vlaka. Mislim, kupno prošaja zaradi mene, če češ. Ampak bistvo je to, da si temu človeku opora, prijatelj, ti si palca, ob kateri bo drevo raso. Eno malo drevo so zasadili in ti si ta palca, da bo to šlo naravno zgor. Sam to moraš biti. In to ni težko. To ni težko, da si ta palca sam zapijo zemljo in je. Sam to mora biti, nič drugega. Če pa ta palca misli, da mora ne vem kaj početi, se bo pa spulila zemlja in bo šla stran. Ne. Zelo preprosto. In zabit, ko moraš biti. To se od botra pričakuje. In ko to botro poveš, se vdahnejo, se zarežijo, se vdahnejo, pa se reče, presnec, to pa znam. In rečem, bod iskren. Če te otrok izbral za botra, pribir mi. In ti veš, ti ne verjameš v Boga. Povej otroku to.
Mnogi ljudje živijo, rekel, krščansko življenje brez krsta. Mislim, če malo čudno se sliši, ampak živijo zelo eno lepo življenje in je manjka do tega spoznanja Boga ena malenkost. Mm. In tista malenkost smo mi, ker ne prepoznajo nas, ki pravimo, da smo kristjani tega večnega življenja. Mm. Ko bomo mi zaživeli tako sproščeno, veselo, da bomo rekli, tudi jaz bi tole, pa bo to preskočil. Do takrat se moramo pa mi od njih učiti, se mi zdi. Ti si zgled res za to, ker si upaš biti to, kar si. Čeprav si igralec, pa si velik časa mogel biti nekaj drugega. Se mi zdi, da si pa glih mojster tega, kar si. Lej, Hecene, se je rekel, da si upam biti. Jaz ne znam drugačen biti. Jaz nikoli nisem razmišljal o pogumu. Jaz sem samega sebe imam zelo prestrašega. Jaz sem svoje žene večkrat rekel, ne žel si, da mi v sreče v kakšnega roparja v temni ulici, ker te ne bom znal obraniti. Jaz bom, se bojim, da bom stisnil rep med noge pa zbežal. Jaz se nimam za pogumega. Ampak v določnih stvarih pa ne znam drugačen biti. In zanimivo, ko si rekel, da sem dolg časa bil nekaj drugega, kot sem bil, ko sem pustil službo, moj brat rekel, da se je čudil, da sem tog časa zdržal tam, pa se nikoli nisem o tem pogovarjala. No? Jaz sem stavan samo sem. To goflo imam, veliko govorim, veliko povem, ne živim tako lepo, kot zvenim, bolj naporen sem, kot zgleda, ampak to je tudi dobra stvar, ljudje okrog mene si bodo zaslužili nebesa, s tem, da me prenašajo, ne. Če nimajo drugih preko talentov, ne, moja žena recimo nima nekih umetniških talentov, ampak imam velik talent potrpežljivosti in si bo s tem, kar mene prenaša, fizično in psihično zaslužila nebesa. Tako da je tudi ta moja težkost v tem smislu ena dobra zadeva. Mm. Hvala. Hvala tebi za pogovor.